Potem, ko sem se oddaljil, se je stena odprla. Ko sem šel blizu, se je spet zaprla, ne, tako sramežljivo, ali pa kako se že temu reče. Veličino življenja poznajo tisti, ki premagujejo smrt in tudi sami poznajo izgubo v gora. Podobni har, kot je zelo na naporni, dobro se odpihnil prijatelja, Jana Zajegliča na Nupcijo. In ta izkušnja, bom rekel, je ena najbridkejših v mojem življenju. Marsikdaj nerazumljen, velikokrat oboževan, heroj, legenda, človek proti steni, človek stena. Po epskem reševanju je plezanje umaknil v svobodo tišine. Jaz sem se dal na križ in mrzikdaj, ne, in sem pokazal vse, kar je bilo. Enkrat je bilo moj lepši, enkrat je bilo moj drž, ampak tist, kar je bilo, ni bilo zlagano. Za mnogi je bilo preveč, za mene je bilo ravno prav. Ne zaradi tistih, ki se v varnosti znanega sprašujejo o smiselnosti tveganja, zaradi tistih, ki grejo na rob, gre človeštvo naprej. Neudobnost znanega, ekstremnost nemogočega daje napredek. Brez Tomažev Humarjev bi se vedno zadovoljili z udobnostjo povprečnosti, z njim smo segli tja, kjer se kali prihodnost in kuje spoznanje. Kaj ne rečem, vse, kar sem do zdaj doživel, bom rekel, zato sem hvaležen. Se vidimo. Tomaž Humar si je upal tja, kjer se zbuja naša domišljija. Videl je kraje, ki jih naša srca slutijo. O njem ne govorijo besede. O njem šepetajo oblaki, kriči veter, ječijo vihari in jočejo miteži. Vidimo, da nas je tudi v naši domovini veliko, ki smo ga spoštovali. Tomaž Humar. Vse, kar je počel z vsako poro svojega telesa, zagnano do skrajnosti v ekstreme. Tudi njegovo razpoloženje ni bilo mlačno. Ko je bil razočaran, se je umaknil v samoto. Ko je bil vesel, je s svojo preširnostjo okužil še druge. Poglejmo si razposejenega Tomaža. Ko je skoraj nasil ta že idealno vreme. To je enkrat na 100 let. Enkrat na 100 let už viš. Imam posluha, moram morati. Veselo kvali kljuno naprej, prilepe planine odhaja prej. Vodini pa Bistrica zvezdo šumi, kot solza kristalna si Bistrica ti. Gremo v planine, meročake zore sive, kamiški lepi kot se lepši rige drugot. Samo nekaj besed, saj se vsega o njem, njegovem delu, ne bo dal nikoli povedati. Zdali smo se na kraju, kjer je Tomaž začel svojo alpinistično kariero, kjer smo mu predajali naše znanje, naše izkušnje, kjer je bil tudi spet med kamniške alpiniste. Od tu se je podajal na svoje plezalne podvige, treninge, ter se kot gorski reševalec vedno odzval klicu na pomoč, če so mu to le čas in okoliščine dopuščale. Svojo alpinistično kariero je začel leta 1987, ko se je vpisal v alpinistično šolo pod vodstvom Franceta Malešiča in Borisa Štuparja. Leta 1990 je opravil alpinistični izpit. Postaje tudi alpinistični inštruktor in je enkrat vodil plezalno, enkrat alpinistično šolo, pri drugih pa je sodeloval. V letih 1996 in 1997 je bil načelnik alpinističnega odseka Kamnik in je spet vzpostavil odlične odnose z matičnim planinskim društvom, ki trajajo še danes. Leta 1991 se je pridružil postaji gorske reševalne službe Kamnik in 1993 postal tudi gorski reševalec. Že kot tečajnik, posebej pa še kot pripravnik, je pokazal veliko nadarjenost in zagnanost za plezanje. Zato ga je bilo potrebno občasno celo malo obrzdati. Tako je bila tudi ena od mojih nalog, da sem mlademu, od energije in moči prekipevajočemu tečajniku, s skupnim plezanjem lahkih smeri v paklenici dopovedoval, da je pot do uspeha postopna, da je tudi v alpinizmu potrebno imeti potrpežljivost, znanje, izkušnje in strajnost in da je najbolj nevarno takrat, ko nam postane vse prelahko. Čeprav se potem
razen enkrat, niso več navezali na vrv, tudi dividivala sva se v zadnjih 10 letih bolj poredko, je vse to zelo resno in se je tega vedno spominjal. Tudi takrat, ko sem samo to že malo pozabil. Ponosen sem, da je učenec postal bistveno boljši od učiteljev. Učitelj mu namreč nisem bil samo jaz, ampak še cela vrsta tovarišev na odseku. Iz mladega, iskrivega fanta, ki je hotel samo plezati, se je razvil v enega najboljših alpinistov na svetu, vodilnega alpinista, ki je iskal in našel nove smeri. In to ne samo v stenah, ampak tudi v razmišljanju in idejah po svojem vodilu ni nemogočih poti. S tem seveda ni pri vseh naletel na popolno razumevanje. Za pravo revolucijo pa je poskrbel z internim prenosom svojega vzpona delegirju. Alpinizem je medijsko odmevno neposredno prinesel v dnevno sobo, ga po eni strani nekako razgalil in demistificiral, a po drugi strani močno povzdignil. Zanj je že takrat repetala vsa Slovenija. Ponesel je kamniški alpinizem, ime Kamnika in Slovenije po celem svetu. Dokazal je, da smo Slovenci med najboljšimi alpinisti na svetu. Njegova dejanja so mi prinesla različna in številna priznanja, ne naštejem samo nekatere. Zlati cepin, encijan za življenjsko delo, Blotkov nagrado, častni znak Republike Slovenije. Poleg tega pa še 3 leta naziv športnik državnega, 6 let naziv športnik mednarodnega in 7 let naziv športnik svetovnega razreda. Po odličnih sponih v slovenskih in evropskih hribih, ki jih je opravil nekaj solo, nekaj pa z različnimi plezalci, je skupaj z legendarnim Šraufom, ki mu je bil dolga leta vzor, uspel na Ganešu. Na to so sledili Annapurna, Amadablam, Bobaje, Pomori, Loboče, Nukce, El Capitan, Daulagiri, Šiša Pangma, Aconcagua in Čolace, poleg na desetine zelo kvalitetnih usponov v Alpah, ki jih je upravil predvsem za trening. Nanga Parbat mi je sicer pokazal zube, a ga ni ustavil. Sledili so Mera, Barunce in vzhodna Napurna. Letos pa ga je v njegovom letu ustavil Lantan Klirung, prelep, tudi zrelo nevaren vrh s hrbelinskim plaščem, kot ga je označil Tone Škarja. Tomaž je bil izjemen človek, izjemna osebnost, nekaj posebnega. Človek, ki je utiral nove poti, po čem se ga bomo spominjali. Po njegovih delih, kot je bil Anton Ašpec v času nesmrtnosti, v delih svojih sam bo živel večno. Njegova dela, ne samo v alpinizmu, ga bodo ohranjala še generacije dolgo. Meni pa bo v spominju ostal predvsem njegov močan stisk roke, njegov prešerni nasmeh in najen obojestransko spoštljiv odnos. Danes se mu poklanjamo in se poslanjamo od njega z bolečino v srcu. Jutri bo sicer nov dan, toda ostala bo praznina, ki pa jo bodo vedno bolj napolnjevale nove skrbi, novi problemi, nove želje, nove ideje, novi cilji, novi izzivi. Življenje bo teklo naprej. Pogrešali te bomo Tomaža, čeprav se nismo z njim vedno strinjali. In ko bomo spet gazili sneg proti vrhovom, plezali čez stene, se podajali v Himalajo, ko bo jutranje ali večerno sonce zlatilo vrhove, ko bo polna luna posrebila in začala planine, ko si bomo podajali roke na vrhu, boš, dragi Tomaž, spet z nami.